Dobrodošli v oddaji Veselo po slovensko, kjer ne manjka dobre muzike, zabave, lepih fantov in deklet. V tokratni oddaji bomo znova prepevali same velike uspešnice, slovenske zabavne in narodno-zabavne glasbe. Z nami bodo Mladi Dolenci, Kvatropirci, Alja, Unikat, Ansambl Dori, Flirt in legendarni Ptujskih pet. Ansambl Naveza z Evo Šulinc so na vrsti za parodijo tedna. Manka se bo ponovno odpravila na teren. Pozabili pa prav tako ne bomo na ohranjanje slovenske ljudske pesmi s harmoniko. Bodite z nami v četrtek ob 20. S ponovitvijo v soboto ob 20. Oddaja Veselo po slovensko je preprosto sinonim za dobro glasbo in še boljšo zabavo. Z vami smo vsak teden. Se gledamo! Veselo po slovensko!